odlično sodelovanje med obema inštitucijama, kot smo priča v zadnjih mesecih. V juniju smo tako s skupnimi močmi pripravili okroglo mizo o svetu, tako imenovano registru totalitarnih pojavov na Slovenskem. Potem v juliju smo se spomnili 60 odhoda političnih zapornikov na Goli otok. V avgustu smo skupaj s televizijo Slovenija in pa občino Krško obeležili vseevropski dan spomina na vse žrtve totalitarnih in avtoritarnih režimov. No in sedaj nadaljujemo to našo skupno pot soočanja s totalitarnimi pojavi na Slovenskem, ki se bo nadaljevala torej že v oktobru. In sicer na mednarodnem prizorišču gospodu ministru Dežmanu sva povabljena na strokovno razpravo v Evropski parlament, kjer Evropski parlament in Evropska komisija prilejata strokovno posvetovanje, ki bo govorilo ravno o tej temi, o kateri se bomo pogovarjali danes. Torej 70-letnica pakta Ribbentrop-Molotov in vse posledice tega pakta v evropskem in tudi slovenskem prostoru. V novembru prirejamo v Muzej novejše zgodovine mednarodni znanstveni svet o totalitarnih pojavih na Slovenskem, kam smo še sedaj lepo povabljeni, to bo 9. novembra. Govorimo o naši skupni poti, torej brez vas, seveda bilo to zelo težko, zato vas res lepo pozdravljam tudi oba gospoda veleposlanika Litve in Poljske, vse visoke goste, bivše ministre. Torej pomembno je, da stopamo po skupni poti, da želimo vedeti, da želimo razumeti, da želimo stopati po poti tranzicijske pravičnosti oziroma prave. Še enkrat lepa hvala in lepo pozdravljeni. Nam lahko poveste, po vašem mnenju, kaj je bistvo današnje okrogle mize? Ja, bistvo je pravzaprav prikazati, kakšne travme imamo še v Evropi in kako se zelo razlikujemo v interpretacije in kako potrebno je analizirati in proučevati zgodovino, da končno enkrat sprejmemo dejstvo. V čem je bistvo vašega današnjega referata oziroma razpravljanja? Govoril sem sicer o temah, ki so znane, o bistvu totalitarnih sistemov. Kot novost sem pa danes navedel neko novico, ki sem izvedel pred 2 dnevi, in sicer to, da se je našla fotografija iz leta 1909, na kateri sta med seboj v prijateljskem igranju šaha, na eni strani Adolf Hitler, na drugi strani pa Vladimir Ilič Lenin. To se je zgodilo na Dunaju. Izpostavili ste tudi to, da je Ustavno sodišče pred leti ugotovilo, da 9. maja leta 1945 ni prišlo do osvoboditve. Ja, to je bilo stališče Ustavnega sodišča kot nesporno. Edino tako stališče od enega od nosilcev oblasti v državi Sloveniji. Predstavniki zakonodajno telo in izvršno oblast bodo verjetno temu sledili nekoč v prihodnosti. Strinjam, učne načrte seveda mnogo bi se dalo tudi na tem področju še narediti. Tukaj bi rekla, da sem na neposredno involvirana v te stvari v tem zadnjem mandatu, v mandatu prejšnje vlade, da smo spremenili učne načrte z širokim konsenzom tako učiteljev kot stroke, ki je bila prisotna, in te učni načrti v gimnazije so bili uvedeni. Čeprav moram dodati, da s težavo smo recimo sploh vpletli noter slovensko samostojitev. V osnovnih šolah učni načrti še niso uvedeni zaradi tako imenovanih terminoloških zadev. Kdaj bodo, ne vemo. Upamo, da kmalu, bi pa poudarila, da predvsem je velika odgovornost ne toliko učnih načrtov, pa učbenikov, je stavil na slovenskega učitelja. On je tisti, ki dela z nami. In če želimo, da se v parlamentu ne bodo govorile nebuloze, neumnosti, popolne dezinformacije,
informacije moramo izobraževati vlade. Hvala.